Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Objektiv. Danes je z nami magister Zvonko Zinrajh, nekdanji državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve. Lepo pozdravljeni. Lep dober dan. Gospod Zinrajh, več kot 15 let izkušenj dela na Ministrstvu za notranje zadeve, potem številni mednarodni projekti. V tem obdobju ste bili tudi državni sekretar v obdobju 2005-2008. Bili ste tudi prvi policist, ki vas je Republika Slovenija poslala v tujino kot mirovnika. Skratka, več kot 30 let bogatih izkušenj tudi na mednarodnih projektih. In kaj vas nekako pelje, vodi skozi vse te izzive, s katerimi se soočate? Ja, ko za seboj pustiš eno tako plejado zelo zanimivih področij, ne, pol ne moreš kar tako odrezati, ne. Mene so sicer v tej Bratuškovi vladi kar hitro poslali v pokoj in seveda je bilo to kar malo stresno, ne, ampak vendarle najdeš spet neke niše, ne, ki so povezane s tem, kar si prej delal, in seveda med njimi tudi na področju športa, politike in tako naprej, ne. In tako da vztrajam pri tem, kar sem počel prej. To so vendarle v slovenski državni upravi bile vodilne vodstvene funkcije. Da. Veliko ste jih, lahko bi rekli, obdelali, preizkusili, se dokazali, udejstvovali. Kaj je bilo recimo nek tisti največji izziv ali pa največja preizkušnja, ki ste si jo najbolj zapomnili v tem času? Ja, kar nekaj jih je bilo na različnih področjih. Ne. Misije so seveda pustile en tak globok pečat, ne, ker včasih je tako, ne, da te v tujini pravzaprav bolj cenijo kot doma, ne. To je zelo zanimivo. Zelo globok pečat in mislim, da tudi odlično izkušnjo pa je sodelovanje v prvi Janševi vladi kot državni sekretar. Sploh v tistem obdobju predsedovanja Svetu Evropske unije, kjer je Slovenija imela rating, ki ga zdaj niti slučajno ne dosega. Na žalost. V tem obdobju ste se najbolj nekako posvečali področju človekovih pravic, pa tudi mednarodnega in humanitarnega prava. Drži? Ja, drži. Sicer sem bil pravzaprav nekako malo potisnjen v to, ne, ko je bila Zahodna Evropska unija še takšna, kot je bila, ne, torej zelo ozka, napram današnjem EU-ju, je bila Slovenija povabljena k mirovni misiji tranzicijske države, takrat Albanije. In področje so bile človekove pravice in vzpostavitev državnega aparata v tej državi, ne. In jaz sem z veseljem takrat kot prvi, nekdo pač mora biti prvi in odpreti temo, ne. Tako je tudi bila ta moja zgodba in to z veseljem seveda sprejel. In mislim, da dosti zanimivih izkušenj pridobil. V tem času se je zgodilo tudi torej kosovska zgodba, torej vojna in intervencija Nata z številnimi begunci, ki so bežali preko kosovske meje, večinoma takrat v Albanijo, preko Kuksa. To je bil en velik zbirni center. In seveda za tiste mirovnike, ki smo bili takrat v Albaniji, je bila to prva prioriteta. Slovenija je takrat bila, lahko rečemo, zgled tudi drugim članicam in pa bodočim članicam Evropske unije. Danes je stanje seveda bistveno drugačno. Kako ste takrat lahko potem tudi omenili ste Albanijo, Kosovo, kako ste nekako pripomogli in s svojimi izkušnjami in svojim opazovanjem, nasveti tudi v Ja, tujini? in tam in potem seveda prenašaš to doma na te naše sredine, ki odkot sem izhajal, torej notranjih zadev, ne. Ja, glejte, bilo je se pravzaprav zanimivo, ne, ker mi smo šele, ko se je začela dosti dobro razvijati misija na Kosovo, postali resna kandidatka za Evropsko unijo in tudi seveda za Nato, ne. In da se lahko torej ena taka kandidatka, njeni člani profilirajo tako hitro na neke pozicije, kjer so pravzaprav skoraj že odločaš o nekaterih pomembnih zadevah, ne samo s področja varnosti, tudi medijsko in tako naprej, tudi mediji so se vzpostavljali, sicer to ni bilo moje področje, ampak od ene kolegice v civilni sferi, je eno priznanje, ne. In tudi Slovenija očitno je dajala nek znak, ne, da pelje v pravo smer, ne. Do takrat smo pač cepetali, kjer smo cepetali, ne, tako kot približno danes, po letu 2012, ko smo zadevo pravzaprav
pomagali krahirati, če tako lahko rečem, glede na to, kaj se danes dogaja in kar smo počeli pravzaprav v prvi Janševi vladi. Predsedovanje svetu sem že omenil in seveda vse te integracije, v katere smo šli, bi rekel, skoraj da tekoče. Ko govoriva o tujini, ne moreva mimo poleg Albanije in Kosova, da ste bili tudi recimo v Tadžikistanu, Turkmenistanu, Kazahstanu, pa potem tudi v Združenih državah Amerike. Lep del sveta ste videli. Tudi to je verjetno obogatilo vašo kariero, tudi nekako sprejemanje potem odločitev skozi celotno to obdobje. Ja, zagotovo. Skozi ta uradni del, ki sem ga pač peljal še kasneje, že omenil v prvi Janševi vladi, je seveda nekaj tega, kar ste omenili, pripomoglo. Kajti primerjava državne uprave odnosov do področja človekovih pravic v Srednji Aziji, tudi seveda na afriški celini, je nekako nezdržino, bom rekel, ta primerjava pri nas. Ne. Mi smo takrat pri nas postavljali, bi kar rekel, nekaj menikov tudi na področju človekovih pravic in nekatere nevladne organizacije v Sloveniji so nam oponirale, češ kako smo nedemokratični, ne, in da ne upoštevamo marsikatere deklaracije in tako naprej. Ne. V primerjavi z tem drugim svetom je to seveda bilo, bi rekel, en majhen raj, če tako rečem, za tist čas. Danes seveda lahko ugotavljamo, da v Sloveniji počasi se približujemo real socializmu, glede na to, kakšne težnje in kako se ravna z posamezniki v naši državi. Seveda, ravno te izkušnje na terenu in pazovanje dejanskega stanja so potem verjetno pripomogle k temu, da ste lahko bolj zrelo se odločili tudi v situacijah potem doma. Ja, zagotovo. Glede, pred nami je bil Schengen, imeli smo težave na meji, Hutiza, ne, še marsikje do vseh ne našteva in trebalo je res nekako imeti argumentacijo takšno, kot stoji. Ne. In te izkušnje, ki jih prenašaš potem pač na delovno področje, tam, kjer pač deluješ, so zmeraj dobrodošle. Ne. V nekih momentih je trebalo ravnati zelo hitro in pa bi rekel z eno hladno trezno glavo. Takrat je bil notranji minister Mate in jaz mislim, da smo zadevo oddelali res kot se spodobi. Postaviti šengensko mejo ni bil kar tako lahek zalogaj. Ne. Ni šlo samo za postavitev torej šengenske meje kot zunanje meje Evropske unije, ampak hkrati je trebalo skadrovati policiste, da bodo to sposobni torej obvarovati, vzdrževati in tudi nezazadnje infrastrukturo, ki ni bila primerna. No, takrat se je ta zadeva do 2008 postavila in jaz moram reči, da po vseh ugotovitvah in ocenah Evropske unije, ne, je Slovenija dosegala tiste standarde, ki so se pričakovali v nas in policisti so bili tedaj zagotovo 100% usposobljeni in tudi torej, kadrovsko dovolj številčni, ne, da so lahko parirali kakršnikoli ilegalnim migracijam. Temu danes seveda vemo, ne samo danes, še kakšno leto nazaj, ne, ko so se te zgodbe začele, ni tako, niti približno. Odpirale so se številne problematike, na migrantsko krizo bova še prišla, ker je področje, ki ste ga v preteklosti kar celovito pokrivali. Še ena zanimiva vaša izkušnja iz tujine je bilo tudi obdobje štirih let, ko ste bili ataše v Črni gori, predstavnik tako Slovenije kot Avstrije. Tudi koordinirali ste področje notranjih zadev med drugimi atašeji. To je bila verjetno tudi zanimiva izkušnja, kaj vse ste lahko kot visok diplomacijski predstavnik vse naredili tudi za Slovenijo, seveda posredno. Ja, za Slovenijo bi lahko pravzaprav bilo storjeno v tem obdobju bistveno več. Kot koordinator torej atašejev držav Evropske unije, ki so bile akreditirane torej v Črni gori, ne, sem imel možnost pripraviti marsikak predlog, sklep, povezati službe med seboj. Žal je bil ta problem. Ne, vlada, ki je zamenjala, torej Pahorjeva vlada, našo, ne, ni sledila tem zgodbam. Ne. Pravzaprav nisem imel več dostopa niti do vodstva policije, ne, slovenske. Nasprotno je bilo, v Črni gori so mi bila vrata pač odprta
povsod, tudi v Republiki Avstriji. In te sinergije, tega sodelovanja seveda ni bilo. Na zadnje je skoraj včasih gledalo, da smo se sestajali, ko smo bili z rok pač in rezultat sami sebi. Ne. Res pa je, da smo pomagali veliko črnogorski torej, vladi takrat, jaz konkretno za področje notranjih zadev, ne, tujci, migracijska politika in tudi predpisi, ne, ki so jih morali Črnogorci torej implementirati, ker so se že približevali torej tudi tem integracijskim procesom EU in pa NATO. Ne, in Slovenija je bila tudi kontaktna točka za pridruževanje Črne Gore NATO. Prej ste odprli temo migrantske problematike, to je področje, ki ste ga pokrivali. Če bi se danes zgodil drugi ali pa naslednji migrantski val, je Slovenija pripravljena po vašem mnenju? Težko ocenjujem, ampak rečemo, da moje osebno stališče je, da še vedno ne. Glejte, takrat, ko se navizuješ ne, na pomoč tujine, pomoč vojske, ne, ki je v nekih situacijah seveda dobrodošla in potrebna, ne, vendarle vidiš, da za državno mejo je zadolžena in odgovorna vendarle policija. Ne. Mi nismo v izrednih razmerah, niso razglašene, tudi niso bile. Ne, ni neke razmere, ne, govorim to, kar pač ustava govori. To se pravi, da je pristojnost na tem področju na notranjih zadevah. Se pravi, na ministrstvu in na policiji kot organu v sestavi. S tem, ko so se zdaj opremljale nekatere enote, neke številčnih sprememb so doživeli, govorim številčnih, ne, to zdaj ne bom rekel, da je o kvaliteti, ne, ker to težko ocenjujem. Ne. In pa glede na šengensko kvoto dvomim, da se je kaj spremenilo. Ne. Ljudje se še vedno vozi z enega konca Slovenije v drugega. Ne. S tem, ko se mogoče ena enota ali pa eno področje začne sanirati, potem se pokaže deficit recimo v operativi na policijskih postajah, konkretno recimo v Mariboru, ne, kjer vsi vpijajo, da pač ni za operativo dovolj kadro. Ne. To se pravi, nekje daješ, nekje jemleš. Ne. To ne pomeni sistematike. In Slovenija na tak način bo ponovno v krizi, kot je bila. Ne glede na to, da se ograje postavljajo, da druge države tudi reagirajo. Še posebej je to pomembno v tem trenutku, ne, tistem trenutku bom rekel, če torej šengenski prostor ne bo zaprt tako, kot bi mogel biti, če dublinski sistem ne bo deloval, pomeni, da bo vsaka država to problematiko reševala zase. Ne skupno in to seveda pomeni velik pritisk na naše meje. Pa po drugi strani, korak naprej ali pa korak više, je Evropa danes pripravljena na migrantsko krizo. Verjetno, tako Slovenija kot Evropa sta se, ali Evropska unija, sta se veliko naučili v tem zadnjem letu glede soočenja z migrantsko problematiko. Kaže se tudi odnos Nemčije, ki se je v zadnjih mesecih spremenil. Kako ste vi nekako doživljali to reagiranje ali pa bolje nereagiranje Evropske unije na samo problematiko? Glejte, težko bi rekel, da bi lahko dal res eno, se pravičujem, pozitivno oceno. No. Vse so koraki naprej, razumemo. Ne. Problematika je tudi kvot, ne. Kvot migrantskih. Ne. Seveda, jaz nimam pomislekov okoli tega, če gre za eno sozvočje, ne, če gre za proporcionalnost, ne, vse države, vsi pod enakimi pogoji, ne, če se dublinski sistem vračanja pošteva, če šengenska meja deluje. Ne, vzpostaviti eno močnejšo policijsko enoto, kot se jo zdaj pač uštimali, ne, zato da varuje zunanje meje, je seveda pozitivno, ne, ampak to je iluzijorno, da lahko ta ekipa, če tako rečem, ne, zadevo efektno pokrije. Ne. Evropa rabi skupno, ampak ne samo na papiru deklaratorno, ne, skupno varnostno in obrambno politiko, ki bo delovala tam, kjer je vzrok, kjer je žarišče. Ne. Evropa je torej tudi soodgovorna za situacijo recimo v sirijski krizi. No, saj nisem Sirija tam, ker nisto da samo velike sile in samo NATO, ki tam ukrepa. Ne. Prav, tam je treba zadeve reševati na primeren način, ne, zato da migranti pač ne bodo eskalirali na način kot so, torej z ilegalnimi migracijami. Ne more se dovoliti, da tisoči ljudi, torej migrantov, ne govorimo o beguncih, ne, na splošno,
pasira, ne, transitira slovensko državo brez evidenc, brez registracije, brez preverjanj v spremstvu policije. Torej, čez celo državo, tam v eno tretjo državo. To pravzaprav legaliziramo ilegalne migracije. To je popolnoma zgreženo. In ko tako vidimo, da Evropa na to niti ne reagira, potem težko rečem, da je Evropa pripravljena kaj bolj, kot je bila pred kakšnim letom. Nekako se povzroči potem tudi tako imenovani domino efekt. Ne? Ja, tudi potem naprej grožnje terorizma na splošno varnost v državi, absolutno. In to je zaskrbljujoče. Absolutno, absolutno. Glejte, ideja o skupni vojski je seveda EU-ja, ne, seveda tudi legitimna, ne, rečemo tudi legalna bi lahko se čez kakšno pogodbo, bo to že spravili skupaj, ne. Problem je zdaj Brexit. Ne? Zdaj, kaj to pomeni? Ne? Ali bo to vojska EU brez Britancev? Jaz si to težko predstavljal. Ne? Če bi to bilo znotraj nekako NATO, da se da to v neko sinergijo spraviti, še morda ja. Ne? Zdaj, jaz bi težko potrdil, da je to prava rešitev, ker je ena ali pa dve, ker sta ena ali pa dve državi dominantni v kakršnikoli vojaški ali varnostni strukturi. Da se zdaj iz te nacionalne ali pa mednarodne sfere nekako preseliva na regionalno, lokalno, torej vaše domače mesto, kraj Maribor. Tukaj ste recimo tudi od leta 2014 član razvojne skupine oziroma institucije, ki je nekako pomembna v tem razvoju Štajerske regije. Kaj lahko recimo kot član Mariborske razvojne agencije pripomorete za Štajerski del Slovenije? Ja, zdaj zelo malo. Zato, ker so me razrešili, namreč. Mandat je sicer potekel, mi smo aplicirali nekateri, ki smo bili prej člani, torej za ponovni mandat, vendar se Fištrečeva, torej županova ekipa, odločila, da postavijo tam pač ene svoje podnarekovaje, če tako rečem, ljudi. In Mariborska agencija zdaj bi rekel, ne bo rekel, da stagnira, da spi, ker ta zadeva je živa, ne? Vendar rezultatov ne vidimo, da se bi karkoli dogajalo. Ne vemo, kako je z projekti, kako je z coworkingom. Pač te stvari ne poznamo, tudi medijsko niso prisotne. Je pa res, da v tem mandatu, kjer sem bil tudi sam zraven, smo naredili kar veliko. Tudi na normativi, tudi pri spodbujanju drobnega gospodarstva, stimulacijam, garancijska shema za mlade podjetnike je bila na državnem nivoju na našo inicijativo potrjena. To je seveda pogoj za to, da se lahko vzame kakšen kredit, ne, in da se na ta način tudi kakšna gospodarska dejavnost spelje. Ne. Zdaj, problem, ki sem ga videl, je ta, da je odzivnost mariborske občinske elite, če tako rečem, županstva, ne, ni imela ravno nekega posluha. In potem tudi ta sredstva, ki so bila predvidena za, če tako rečem, razdeliti mladim podjetnikom ali pa podjetnikom nasploh, niso bila koriščena v polni meri. Tam kakšni 40% morda. Ostala sredstva pač gredo nazaj v mi rečemo, v Ljubljano. Ne. Če mogoče zdaj iz tega stališča, zgolj kot občan, kakšne danes življenje v Mariboru, v Štajerski prestolnici? Recimo, nekaj let je že menilo tistih tako imenovanih famoznih veleostaj oziroma ljudskih ostaj. Kakšne dan življenje na Štajerskem? Veste, takšne ja, veleostaje, no, vsej, ne bi ta presežek glih najbolj podpiral. No. Bilo je ena ostaja, ne, v kateri ne vemo, kdo so bili pravzaprav deležnici. Ljudske ostaje. No. Ja, bili so iz vseh koncev in krajev z Maribora, nisem pripričan, da je bila večina, ampak vendarle. Ne. Na tak način, ko se je tam Kanglerova zgodba zrušila, ne, se jo poznamo, ne, in se potem iz tega rojevala nova struktura za Fištrecom, ne, to smatram za niti legalno, niti legitimno. Se pravi, nepošteno in nezakonito. Ne. To, tudi naslednje volitve, prav tako, ker so bile pod vtisom prvih. Ne. Tudi ta padec je recimo potem vplival takrat tudi na vlado. Ne. Iz Maribora se nekako seveda, državno ravno. To je bil test. To je bil ta glavni test, kako se da vlado Janeza Janše, številka 2, ki je začela strukturne spremembe, ne, ki je postavila ZUJF, s katerim se je začelo delati red države, ne, zruši. Ne, in seveda očitno so našli šibek člen, ki so ga najdle, so ga izkoristili in potem seveda se je vse fokusiralo na vlado in tudi vlada je padla. Ampak danes v Mariboru, gledajte, dve stvari me pravzaprav skrbijo. Prvo je nezaposlenost, kjer ta odstotek kar raste. Ne, že počasi proti 20%.
Drugo je pa starostna struktura. Ne? Tudi Maribor je v demografskem deficitu. Ne? Isto kot Slovenija, se pravzaprav cela Evropa. Ne? Tudi to je eden iz razlogov za migracije. Pravzaprav, ne? In Maribor seveda ne kaže, da bi zgodba šla naprej. Ne? Ta struktura, ki vlada trenutno te naše mariborske občini, ne najde sinergije z nikomer. Ne? Njihovi projekti ali so netransparentni in jih tudi mi, ne, s petimi svetniki, ne moremo podpreti, ne, ker nekaj nelegalnega, nepreglednega ali pa celo nezakonitega ne moreš, ne, podpreti. Čeprav so kakšne ideje pravzaprav dobre. Ne. Nekatere ideje, ki so bile, oziroma možnosti, pa niso bile izkoriščene. Tudi IBM, recimo, ne, to že večkrat sem medijem podaril, ker meni je pomembno, kdor kogarkoli zaposliš v Mariboru, ne, je neka dodana vrednost. Ne. Skupno korist. Tako, ne, in zdaj, če to ne gre, ne gre. Ne. Zdaj, sortirnica odpadkov je pomemben projekt, ne, za Maribor. Bi lahko bil, če bi bil transparenten, če bi bila finančna konstrukcija znana in tako naprej, ne, če se ne bi večno samo zadolževalo in pol ne veš, kam v bistvu denar gre. Zaposlovalo bi se lahko v turizmu. Ne. Pohorje, vemo, tik pred zdajci, je sezona tukaj, ne, dobro, našli so nekoga, torej Mariborske Marprom, ki bo to zadevo pelal, vendar je zdaj problem, kako se bo to finančna struktura izvedla. Ne. Najprej se kaj nabavi, ne, pol se pa začne razpravljati, kako bomo to plačali. To je narobe svet. Ne. In pol prisiljujejo, da tako rečem, mestne svetnike, torej predvsem opozicijske, ki hočejo imeti večino, ne, da se ta zadeva seveda potem podpre. Ne. Hvala Bogu, na zadnjem rebalansu proračuna nekaj dni nazaj se je vendarle odločil tako, da se da samo garancija za nabavo določenih sredstev, torej za oživitev tega zimskega središča. Ne. In dobro, Marprom bo verjetno to zadevo na svoj način torej speljal, ne, da ne bomo stali še brez smučišča. Ne. To je ena taka slika, ki je mogoče se zdi parcialno ali pa mogoče celo nepomembna, ampak za Maribor je pomembna. Pohor je ena taka vitalna točka, ne, skozi katero, ko smo tam odraščali, ne, smo videli tudi vsi neko pravzaprav perspektivo za bodoči turizem v Mariboru. Ne. Ni samo mesto, ampak je tudi Pohorje, ki ni samo zimsko turistično atraktivno, ampak tudi poleti. Ne. Tukaj se plamo zdaj nek manevrski 20 prostor. Let nazaj, ne. Sem premalo rekel, morda 30 let nazaj je bilo celo boljše. Sedaj ste odprli številne problematike, težave, ki pestijo Maribor. Pred nekaj tedni ste prevzeli vodenje mestnega odbora Slovenske demokratske stranke v Mariboru in sedaj boste lahko imeli še, oziroma imate večjo vlogo pri kreiranju lokalne politike. Kaj vse načrtujete v prihodnjih tednih, mesecih, letih? Ja, nekaj od tega, kar nas skrbi, sem že naštel. Ne. Nova ekipa ni povsem nova. Mariborski odbor SDS ima tudi kar neke kontinuitete vmes, ne, pa tudi vseh pet naših mestnih svetnikov je še vedno tukaj. Ja, pogledajte, seveda neke cilje si vedno zastavimo. Ne. Mi jih zdaj tudi kreiramo na tak način, da jih bomo spravili kot strategija, jo bomo imenovali, ne, strategija dela za neko določeno obdobje v Mariboru in pa seveda letni načrt. Ob tem, da ne smemo skrivati ambicije. Ne? Zagotovo ne, jaz jih ne skrivam. Želimo si župansko mesto. Ne? Želimo, da sedanji župan ali postavi stvari na noge ali pa odide. Eno ali drugo. Ne? In želimo imeti torej, z našega kraja člana državnega sveta. Želimo biti kreativni v parlamentarnih volitvah. Ne vemo, bodo predčasne ali bodo redne. V vsakem primeru so to zalogaji, ne, kjer želimo biti prisotni, kjer tudi želimo imeti na zadnji svojega poslanca. Tudi danes imate relativno močno vlogo v občinskem svetu oziroma mestnem svetu. Imate pet svetnikov, kar je druga oziroma tretja največja svetniška skupina. Tako da cilji pa tudi, kot vidimo, zelo jasni, sedaj pred vami še veliko dela, tudi časa. Aktivni ste pa tudi na nacionalni ravni v Slovenski demokratski stranki. Že nekaj let, mislim, da 3 leta ste predsednik kluba seniork in seniorjev pri največji opozicijski stranki.
Pred kratkim pa ste se potegovali tudi za mednarodno funkcijo. Na volilnem kongresu v Bruslju ste bili izvoljeni za podpredsednika Zveze senjork in senjorjev v Evropski ljudski stranki, torej EPP-ju. Mogoče kakšna beseda dve o tem dogodku. Gre vendarle za neko višjo funkcijo nacionalne, evropski ravni. Ja, seveda, glede, seniorstvo mi nekako že leži na srcu, ne, in z veseljem to počnem. In mislim, da imam res kolegice in kolege iz naše stranke, torej v izvršilnem odboru seniorskega združenja, mi imenujemo Klub seniork in seniorjev, veliko pomoč in moram reči, da smo kar udarni. No. To je ena zgodba. Moral bi pa povedati, da sodelujemo dobro tudi z seniori Slovenske ljudske stranke in Nove Slovenije krščanskimi demokrati, kjer smo pripravili skupno mednarodno konferenco ravno z področja demografskih sprememb vizavi ilegalnih migracij v Evropi. Odlično obiskana, naši, torej, če rečem, desno-sredinski evropski poslanci so bili tudi tam, predsednik naše stranke, gospod Janša, predsednik ljudske stranke, gospod Zidanšek, predsednice Nove Slovenije žal ni bilo, bil je tam gospod Jožef Horvat. In moram reči, da v mednarodnih logih je bilo to izjemno dobro sprejeto. Naši mediji bolj tako, ne? Nekateri seveda ja, ne? Ti udarni, če tako rečem, nacionalna TV, ne? Pa jih kaj takšna zadeva seniorska seveda ne zanima kaj dosti. In potem je seveda logično, da na nek način, da so me predlagali v vodstvo Evropske ljudske stranke seniorskega združenja, kratko se imenuje SEOEPP. Jaz sem na kandidaturo pristal in torej v Bruslju, oziroma na manjše mesto do Bruslja, to je Löwen, je potekal kongres, redni kongres tega združenja. In smo bili kar uspešni. No, tako da ni bilo, kaj se tiče težav z preglasovanjem ali pa z nekaterimi neuspešnimi kandidaturami. Ne, vidimo, da eni iz nekaterih drugih logov lobirajo in kandidirajo in delajo cirkuse. Mi smo tiho zadevo speljali. Prepoznali so nas kot kredibilnega partnerja v tem združenju in potem je seveda ob taki podpori enostavno pravzaprav dobiti potrditev podpredsedniškega mesta. Na podlagi tudi dela in truda večjih let, tudi takih odmevnih dogodkov. Zagotovo, je potem preko mednarodnega parketa tudi lažje nekako sooblikovati potem lokalni državni prostor, tako nekako s pomočjo, kot tudi izkušnjami, ki jih pridobite, dobrimi praksami iz tujine. Ja, glede, mi smo že nekajkrat, torej vsako leto, moram tako povedati, ne, vsako leto je poteka na Dunaju ena take vrste konferenca, vse splošna, te inštitucije, ne, in tam nekateri pač predstavimo tudi stališča in problematiko naše države. Jaz sem nekajkrat imel tam dosti udarne teme, ena je bila tudi na temo našega pravosodstva, ne, lahko ga tudi drugače imenujemo, ne, o pravni državi, o deficitu glede pravne države, o tem, kje smo zamočili, ne, kako smo z razvojem šli ali pa rečemo obtičali tam 2-4 ali pa 94, bom raje rekel. Ne. In, ampak je bil problem ta, ker težko prodreš z takim dokumentom potem tudi v inštitucijah Evropske unije. Ne. Zadeva mora nekako sesti, potem nekdo jo mora nadgraditi. Ne. Zdaj bo to veliko lažje, ne, ker v prezidijumu, kjer sem član, ne, bo dokument, rečemo tako, bolj poslušan, ne, in lažje se bo distribuiral. Mi smo namreč pripravili na tem mednarodni konferenci, o kateri smo pa prej govorila, ki je bila v Ljubljani, en dokument, ki smo ga imenovali Deklaracija Ljubljana, ravno zato, da se ve, odkot izhaja, ne, in tudi predstavili tudi to problematiko demografsko težave glede pravne države in kaj to pomeni za tudi za seniore in za mlado generacijo, zakaj ni sinergije tiste ta prave, ker tudi logično, da je ni, ne? Če mladi morajo odhajati s trebuhom za kruhom, nazadnje bodo rekli, se, kaj pa imamo mi do seniorjev, do upokojencev, ne? Kaj so pa nam dali, ne? Če smo morali v tujino. Ne? In ta deklaracija ima to vsebinsko zabeleženo, zapisano in jaz upam, da bo tudi zagledala, torej, luč sveta na mnogih inštitucijah v EU.
Vsi ti koraki sodelovanja, interakcije so zelo pomembne, tako za državo kot posamezna lokalna področja. Če preideva vendarle še malo na Maribor, kaj je recimo tista prva stvar ali pa najbolj pomembna stvar, ki si jo državljanke, državljani oziroma občanke, občani najbolj želijo, jo najbolj potrebujejo, poleg vseh teh stvari, ki ste jih že našteli, pa vendarle tisto, kar je zdaj, danes, jutri nujno? Glede, Maribor težko kratkoročno rešiš zagat, v kateri je padal skozi županstva leve politične opcije. Ne. Vendar pa zaposlenost, zaposljivost je tisto prvo. Ne. To se pravi, gospodarskega razvoja brez tega ni. Ne. Investicije in tudi ne nazadnje črpanje sredstev iz Evropske unije. Sedanje županstvo seveda tega ne vidi tako. Ne. Tudi ne, v proračunu ni razvirenih sredstev lastnega deleža za te projekte. Ne. In tudi DDV, tam, kjer ni upravičeni strošek, je to pač strošek tistega, ki je projekt pelje. Ne. To je ta zadeva in seveda, dokler se tega ne bomo lotili, neke perspektive Mariboru ne bo. Podjetja, ki so nekoč bila transparent za nekatera delovna področja torej celem Balkanu pravzaprav, ne, so stagnirala, so propadla, jih danes več ni, zaposlovala so tisoče delavce, ne, danes je to seveda eno samo pogorišče. Ne. In tudi projekti, ki jih je sedanja ekipa, torej župan Fištrevec, megalomansko oznanjo, pada ena za drugo, ne, Maks je še vedno luknja takšna, kot je, ne, ne bodi je treba, ne, čeprav je bil nekoč enem prejšnjemu županu, je kazal pravzaprav dobro, da bi se stvari lahko postavile, neka tovarna z navezi, torej baterij, pa ne vem, če so vsega v navezi z Kitajci, seveda je spet propadla, ne, ekipa pa še kar hodi, že 15-16, kot so bili na Kitajskem, veste, takšno izletništvo tudi ni zaston, ne, saj mislim, da je izraz izletništvo pravzaprav čisto prav. Na eni strani izletništvo, kot pravite, na drugi strani pa res ta povezava, interakcija, ki na koncu šteje. Odprli ste področje črpanja evropskih sredstev, tukaj ne samo Maribor oziroma kot neka lokala, ampak tudi na splošno država oziroma vlada aktualna ima kar nekaj težav pri črpanju. Absolutno. In tukaj zagotovo je manevrski prostor, vi osebno tudi imate izkušnje na mednarodnem področju, lahko potem tukaj računamo, da se boste tudi posvetili nekako iskanju teh sredstev, ki so dobrodošla tako za lokalno okolje, kot splošno gledano za državo. Vete, to bi bil z našim županom prvi programski zalogaj. Zagotovo. Ne samo to, ampak vpliv, če je treba tudi temeljito protesten do financiranja regij, ki je nesorazmerno, ne? Do financiranja Maribora kot drugega mesta v Sloveniji. Če gledamo samo ta zadnji finančni zalogaj, ne, ki ga bo Ljubljana dobila ob rednem financiranju, govorimo o tistih približno 300 milijonih, ne, to bi seveda jaz to požegnam, ne, če se mene vpraša osebno. Ne, ampak v primeru, da tudi ostale občine dobijo sorazmeren delež. Ne da se vsem ostalim jemlje, daje se pa za še večjo centralizacijo. Centralizacija torej, na mesto obratno. In to, se pravi, hočem s tem povedati, da tu ne samo EU sredstva, ne samo lastna in nova inicijativa in nove zaposlitve malo gospodarstvo, ampak tudi država je tista, ki mora skrbeti za enakomeren, približno enakomeren regionalni razvoj. Tudi sredstva, ki so na razpolago za nove zagone, ne, je treba kanalizirati tam, kjer deficit je. Vse to ni samo Maribor in ta del Štajerske regije. Ne. Po Murju, če bi imeli sogovornika z tistega konca, isto Koroška, da ne naštevam vsega. Ne. To je problem in torej sedanja vlada bolj dolgo bo, ne, slabše pravzaprav bolj za Štajersko. Verjetno niti ni tako pomankanje v dialogu, ampak bolj v odnosu verjetno držav oziroma vlade do posameznih regij. Oboje. To druge, kot ste rekli, drži, ampak jaz mislim, da tudi v dialogu. Glejte, projekt knjižnica, Mariborska knjižnica, prepotreben. Ne? Je zalogaj, ki ni govorijo 2 milijona, 1, 2, 900, drugi, torej neka država, neka občina in tako naprej. Ni samo to, da evropska sredstva so tudi zraven. Ne, pri tem. Ampak ta zalogaj je vredna 21 milijonov. Ne? In zdaj, če država ima interes, ne,
potem pomeni, da treba biti v dialogu z torej župansko ekipo tistega mesta, pač, kjer se bo to financiralo. Če tam je projekt drugačen, torej Mariboru je drugačen, oni želijo sredstva, ki jih bi izdružajem dobili, razpršili na 10 drugih projektov, ne, je potem logično, da je to, o tem se treba pogovoriti. Če je prioriteta, torej knjižnica se jo najspelje, ne, in je potem pač v soglasju obeh. Ampak mislim, da tega ni tako. Jaz sem skeptik, ne, v tem smislu, da če se neka sredstva Mariborov torej, namesto za knjižnico dajo za druge projekte, da teh 10 ali koliko jih imajo v planu, da nobeden od teh ne bo zaživel. Ne, da bo spet en kup netransparentnosti, ker vprašanje je, ali je mariborska sedanja, torej županova ekipa, sposobna te projekte sploh speljati. Glede na to, da tak na 14 dni menjujemo direktora občinskih uprav, ta zdaj sedanji, ne, so govorice, jaz sem jih pač prestregal, ker smo prej Mariborsko razvojno agencijo omenili, MRA, bo je pretendent za mesto direktorja, ne, pa koliko je, dva ali tri tedne je direktor občinske uprave, gledajte, to so ene neresne zgodbe. Že kadrovanje tudi znotraj občinske uprave oziroma. Ja, tudi to, ne. Tudi to. Zdaj, jaz koliko stvari poznam, ne, veliko dobrih kadrov, torej, ki so tudi v času nekako razvoja, ne, ker za Kanglerovo ekipo moramo reči, da je nekaj pokazala. Ne. Ti ljudje so ostali večinoma. Ne. Dobro, so zamenjani glede na pozicije. To so strokovnjaki, ki pač speči kader, ne, ki si verjetno po kanclijah kaj dosti nimajo za začet, ker jim se ne omogoči niti v pogled, kaj šele sodelovanje. Ne. To je sicer žalostno, ampak to je taka slika danes tega triletnega županovanja Andreja Fištrovca. In dejansko stanje potem odraža vse te težave, ki so jih naštela od pomankanja dialoga, od pomankanja morda sredstev oziroma predvsem problematike razdeljevanja sredstev. Kajti, kot vidimo, projektov je dovolj. Tudi sredstev, če bi se ustrezno razporedila, bi lahko bilo dovolj, če bi le bila volja, interes, tudi znanje in izkušnje. Absolutno, absolutno se strinjam. Glejte, ker nekateri inštitucije delujejo dobro, recimo za področje kulture. Ne, je bilo popolnoma nesmiselno, da se je karkoli tam reduciralo. Ne. Tudi področje športa, ne nazadnje. Ne. In ko rečeš, da boš kulturi nekaj odrezal, ne, dobro, gospod direktor Gogo Narodnega doma, recimo, je bil en dost prodor in je šel tam na Slovško trg, je protestno izrazil pač to, kar je, ne, in da tako dalje pač ne gre. Ne. In potem so se stvari obrnile. Ne. Ja, kaj bojo pa brezdomci? Ne? Torej, javno kuhno se je ukinjalo in ne vem kaj še vse. Ne? Tile, tudi če protestira, tam se to noben od večjih medijev ne bo pobral. Ne? Zanimivo. Ne? Tudi pomoč na domu. Ne? To je ena inštitucija, ne? En inštrument, če tako rečem, pomoči starejšim. Ne? Ki je večinski del populacije. Seveda, ne? In tudi zaposluje, ne? Lahko, zato ker tudi sami občani participirajo, ne? Del sredstev noter. Ne? Ne, v razvoj se ne gre, če pijo tam gor, če tako rečem, no, na Partizanski v drugem nadstropju, ne, jaz bi rad videl enega od teh, ki tako odločajo te zadeve, ne, se tam postavijo in pogledajo, kako ljudje z berglami kome pridajo do tega urada, ne, kaj še, ker lifta ni, ne, dvigala ni. In seveda lokacija je na drugem koncu v Mariboru že zdavne pripravljena, ne, ampak se ne pristopi, ne, enostavno nimajo vizije, nimajo interesa, nimajo socialnega čuta. Ne morem drugače reči. In to velja ne samo za župana. Ne. Vse ima tudi svoje svetovalce, kot govorijo ves čas, da je nekdo, da sta dva, trije junaki so v senci. Ne. Ker župan včasih na mestnem svetu kaj obljubi, ne, drug dan je pa zgodba, torej, kot da se ni zgodila. Ne. Ne resno, ne. Nekredibilno. To so vsi detalji, ne, ki nekako potem gradijo končno celovito podobo mesta. In tako. Kot drugo največje mesto v državi, bi si zaslužilo tako na eni strani pozornost Ljubljane oziroma vlade, tako. Po drugi strani pa tudi, da nekako se premikajo stvari v pravo smer, da je več dialoga. Ne. Vse bodo volitve, ne? Morda bodo celo prečas. Ne? Jaz ne vem, če bo Fištrovce videl, da ne more, ne? Ampak mal sem skeptičen okrog tega. Bo verjetno kar vleko, ker pač mora pokriti še kakšne dolgove odprej. Do tisti, ki so ga podpirali na tako pot. Ne. Pogorišče bo za sabo seveda pustil in težko bo nove ekipi zadeve peljati. Kritično sem pač seveda, zato ker to je pravzaprav kritično zglede na racionalni pohod Fišovčeve ekipe. Ne. In tudi, če bodo zdaj volitve predčasne ali redne v Mariboru,
nisem najbolj prepričan, da bodo to vzeli v zakup. Ne? To je zelo žalostno, ne? Da vedno se naseda na ene in iste zgodbe, tako kot je preslikava na državnem nivoju. Se neka nova stranka levo pozicijska postavi, zato da pač še malo premami nekatere voljivce, ne? Nekateri pa slepo verjamejo v mačka v žaklo. In imamo pol stranko SMC, ne? S katero si tako kot z mariborsko ekipo pravzaprav ne vemo, kaj početi. Se ukvarjajo samo sami sabo. Mislim, da so kar celovito obdelala področje Maribora, pa pred zaključno mislijo bi odprl še eno tematiko, ki je nekoliko bolj sproščena. Ne? Poleg vseh teh aktivnosti, funkcij, stvari, s katerimi se udejstvujete, pa ste aktivni tudi na področju športa, od atletike, nogometa, pa borilnih veščin. Besedo dve o tem zagotovo bo zanimalo naše gledalke in gledalce. Ja, večina verjetno, ne, tudi mojih kolegov, da sem pravzaprav med tistimi bil, ki smo postavili Kickboxing zvezo Slovenije, danes zelo uspešno zvezo, torej na noge in tudi v člani v Olimpijski komite Združenje športnih zvez Slovenije. Kot njen prvi predsednik, ne, smo orali ledino na več področjih in tudi v dveh letih pripravljali prvega svetovnega prvaka iz Stuttgarta, tam je bilo svetovno prvenstvo, to je bil Tomaž Barada, naš znani športnik in podpredsednik Olimpijskega komiteja danes. Ja, to je ena tudi v nogometu, seveda, kot mladostnik, to smo vsi brcali, čeprav na mojem pobrežju nismo še takrat imeli igrišča, pa vendarle, na enem mestu tudi proti koncu kariere sem sodeloval z nogometnim klubom Drava, ko še bila, to je Ptujska Drava v prvi ligi kot podpredsednik. Je bilo kar zanimiva štorija. Danes pa me bolj zanima pravzaprav, kdo bo novi predsednik nogometne zveze. Gospoda Čeferina, vemo, smo promovirali na drug konec, kar je izjemen uspeh Slovenije. To ni kaj, ne. Ampak me moti pa to, ne, da njegovega naslednika, tako kot marsi v kateri zadevi ne moramo na en dostojen miren način speljati. Ne. To je neka slika, ki nas Slovence že nekaj časa daje v slabo luč tudi v okviru Evrope in širše, ne, in to ni dobro. Ne. To je tudi slaba popotnica tistemu, ki bo to inštitucijo recimo prevzel. Ne. Mariborski šport pa moram reči, na nekaterih področjih uspeva dobro, ne. Marsikje pa je zaspal. Ne. Če gledam svojo leta odraščanja, je bila dinamika bistveno večja, ne, v širini in v kvaliteti kolektivnih, predvsem pa individualnih športnih panog, od gimnastike, atletike, tako naprej, ker ni pač vse v košarki in pa v nogometu. Ne. In borilnih veščinah, no, ker to pač je moja priljubljena tema. Vidimo, da ste aktivni praktično, bi lahko rekli, na vseh področjih. Če skleneva naj današnji pogovor tudi z izzivi tako vašimi osebnimi pred Mariborom in nenazadnje tudi pred Slovenijo. Ja, izzivo je torej na teh segmentih, štirih, petih, ko smo jih zdaj naštevali veliko. Jaz bi želel, da bi imel kompatibilno ekipo ob sebi. Tam, ki predsedujem in tam, ki sem morda samo član. Ne. In če bomo, kot se reče, tulili v en rok, ne, ki vodi naprej, potem jaz upam, da bova čez, rečemo, ob leto obsorej, morda celo bolj optimistična, kot sva danes. Naj bo to zaključna misel današnje oddaje. Gospod Zinrajh, pred vami je zagotovo še veliko izzivov in pri tem vam seveda želim veliko uspehov. Tako da hvala za današnji pogovor in misli, ki ste jih delili z mano in pa z našimi gledalci in gledalkami. Hvala vam in vsem. Lep pozdrav. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in želim vam prijeten preostanek večera.